Ej, stari, da mi nekaj povej. A ti veš, kaj je to ljubezen? Ne veš? Zame je to tako, da, ne vem, da pač imaš enega, da se zaljubiš, da imaš pač eno osebo, kakor jo ljubiš, da sta skup, da pač, da se ljubite med sabo, ne. To ne bi bilo po moje ljubezni. A pa si kdaj mogoče že v kakšni knjigi kaj prebrala tako od ljubezni, pa da ne vem, da se ima ta dva rada, ali pa... Si? Žirafo in miška. Se ima ta rada? A imaš ti kjer ga rada? Ja, imam pa rada punčke. Punčko. Ime ji je Tajda. A res? A to je tvoja prijateljca, ali je to tvoja igrača? Sošolka je. Sošolka? A že v šolo hodeš? A res? Ja. Kaj pa tvoja ati pa mami, jih imaš kaj rada? Ja, imam. Ljubezen zame je nekaj tako, ko vsak dan pomisliš na enega, ki ga ima zelo rad, pa ko na nekaj na enega misel, tudi če ga ni zraven tebe, ko ga pogrešaš, če ga ni, pa pač, ko si zelo vesel, ko ga vidiš. To je to. Ljubezen je, da partnerji stojiš v strani, v dobrem in slabem, z otroci ali pa brez. Ja, zame je ljubezen pač to, da je to več kot prijateljstvo. Pač ljubezen so potrebna čustva. To bi bilo potrebno. Ljubezen je nekaj čisto drugega, ko si mlad, in nekaj čisto drugega, ko je nekaj izkušen. Tako da ljubezen zame in zdaj pomeni, da si živ, da si sposoben čutiti in da je to življenje, ne da si v rutini. In da je to nekaj lepega, poživljajočega, krepenečega in upam, da bo tako še mnoga leta. Tudi to je ljubezen.